Prehajamo na 10. točko, to so pobude in vprašanja članov občinskega sveta. Najprej odpiram prijavo na odgovore na vaše vprašanje pobude iz prejšnje občinske seje. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Ni bilo nobene prijave. Zato dajem na glasovanje prijavo na novo vprašanje in pobude. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Gospod Pavel Oblak, prosim. Pavel Oblak, mikrofon. Ok, deva, sem se najdel. Hvala lepa. Imam eno vprašanje in sicer v letošnjem proračunu je predvidena tudi obnova ceste skozi Lesno Brdo, naselje skozi Lesno Brdo. Pa me zanima, v kateri fazi se sedaj ta zadeva nahaja, ker smo že maja, pa je letos predvidena v proračunu že izvedba, tako da roki so zelo napeti in če ne bo zelo hitro prišlo do dokončanja projektov in pa do soglasij, je vprašanje, kaj se bo s to investicijo dogajalo še lahko letos. No? Tokno. Hvala lepa. Hvala lepa. Bom jaz poskušal naprej odgovoriti. Ko je meni znano, je projektant bil izbran v postopku izbire. Mislim, da so bili že na, tudi na terenu ogledi in pa mislim, da tudi pridobivanje informacij o številu lastnikov in tako naprej. Bi pa, ker je tukaj še prisotno vodja oddelka za okolje in komunalo, ker prosil k besedi, da poda. Ja, projektant je zbran, projektant ima v bistvu že tudi geodetski posnetek. V prejšnjem tednu je želel v bistvu dobiti soglasje lastnikov za izkop treh sond zaradi geologije, tako da z gospodom Sedejem, ki je praktično, mislim, da je edini lastnik, oziroma pa edini sosed mejaš levo in desno od tega odseka ceste, sem govoril in tudi pridobil od njega strinjanje, skratka tako, da bo projektantsko podjetje v kratkem izvedlo geologijo, izkope, tako da se projektira. Okay, hvala lepa, je odgovor zadovoljiv? Ok, sem zadovoljen z odgovorom, hvala. Okay, hvala, gospod Kastelic, prosim. Hvala za besedo. Lahko mogoče samo se vročujem, ker nisem dal proceduralno na pet, ampak sem zdaj šel še enkrat naš poslovnik malo obrat, no, žal nisem mogel tako hiter. In ko ste omenil 52. člen, ne, res je, tale člen bi rabil temeljito debato, ampak je pa jasen napisana, ne, da, da lahko seveda ugovarja, ko so napovedani oziroma objavljeni izidi glasovanja. To pomeni, ko je prišlo na ekran, da je bilo tok pa tok glasov za ali pa proti, ni bi so bili vsi tiho, smo prišli na naseljeno točko in potem so se pritožili. Zdaj, kako to zgleda? Če se je zdaj le pritožen na izid glasovanja za prvo, drugo, tretjo točko, da mi ni noter dal glasov, a bomo šli vse tri ponoviti? Jaz mislim, da tukaj ležal pete točke ne bi smeli ponavljati glasovanja. Prav iz poslovnika, če beremo. Zdaj, kar se tiče pa moje naslednje pobude oziroma no, vprašanje pobude. Dve seje nazaj se mi zdi, da sem dobil odgovor iz ICA glede plačila kazni bivšega direktorja. Kazni, ki jo je dobil bivši direktor Zica. Rečenje bo, da bo šlo plačilo iz dobička podjetja, tega javnega podjetja. Zdaj pa, če gremo in se odpremo odlok o ustanoviti javnega zavoda Ivana Cankarja, lahko vidimo, da je v 29. členu napisan
Presežek prihodkov nad odhodki, ki jih doseže pri opravljanju svoje dejavnosti, sme zavod uporabljati za upravljanje in razvoj registrirane dejavnosti zavoda ter obnovo, vzdrževanje, razvoj objektov, ki so mu dani v upravljanje. Del presežkov nad dohodki, ki ga zavod ustvari za upravljanjem gospodarske dejavnosti na trgu, lahko soglasjem ustanovitelja uporabi za povečanje dela mase plač za nagrajevanje delovne uspešnosti delavcev zavoda. Nikjer pa ne piše, da lahko plačujete iz presežkov tudi kazni. Tako da jaz nisem zadovoljen bil s tem odgovorem šele zdaj, ker sem lahko malo raziskal stvari, tako da prosim, da mi še enkrat Zic odgovori, iz kje bo poplačal to kazen. To je to. Upam, da ste si 52. člen vsi preverili tudi v poslovniku občine, da si lahko sami preberete in si ga interpretirate, ampak mislim, da je dosti druge interpretacije ni, kukor da moraš ogovarjati takoj, ko je izid glasovanja objavljen. Hvala lepa za besedo. Ja, hvala lepa. Kar se tiče tega 52. člena, lahko rečem, da so bile takoj na, možno tudi na kurikularni znamek na telefonu klici svetnikov, da nekaj narobe. Jaz smatram, da je, če pa vi smatrate drugače, pa lahko sprošte, mislim, da se to upravni spor na pristojnem sodišču. Ker se tiče tega vprašanja, lejte, vprašanje je jasno, bilo postavljeno, mislim, da bi jasen odgovor, jaz ponovnega vprašanja ne bom pošiljil, lahko zdaj le povem, če želite, sami pošiljite na zavod, na Cankar ali na svet zavoda in če vam bodo želeli odgovoriti, ne odgovorijo. Se opravičujem, samo malo. Lahko mi obrazložite, zakaj ne boste poslali? Ker je bilo že poslano in odgovor bil jasen, na prejšnji seji niste tega in ne bom ponovno odpiral vprašanj. Ker na prejšnji seji ni bilo, ko bi rekel, vprašanj oziroma nezadovoljnega odgovora na to vprašanje. Torej, vi kot predstavnik sveta ne boste poslali mojega vprašanja, ponovnega vprašanja Zicu. Tako, pogledajte. Ok, se sem hotel, sem javno, da ste to povedal. V redu, hvala lepa. Imate v poslovniku, da če niste zadovoljni za odgovor, imate naslednji seji možnost postaviti pod vprašanje. Tega niste naredili, mislim, da je ta zadeva zame zaključena. Hvala lepa. Naslednja je gospa Rijavec Nataša, prosim. Lepo pozdravljeni. Jaz imam 4 vprašanja oziroma pobude strani krajanke KS Verda. Najprej me spominja na ogledalo na Tržaški 28. Stanovalci si tam v bistvu želijo res, da bi se to ogledalo zamenjalo oziroma da bi bilo večje, ker je res včasih nevarno vstopati na Tržaško cesto. Seveda ogledalo je še vedno tako, kot je. Potem je omenjala table, ki označujejo Vrhniko, ki nas vedno pominjajo, da prihajajo v Cankarjev kraj, nekatere so poškodovane, neugledne ali celo umazane in pa še vedno ni tabel, s katerimi občinami smo pobrateni. Potem je ena pobuda, kdaj, če ima občina idejo, o tem smo že govorili o participativnem proračunu, za naslednje proračunsko obdobje po letu 2022, seveda, kako občina vidi to in pa vprašanje še, kaj se dogaja z bivšo blagajano, Korejo, ali ima občina kakršna koli način spodbude lastnika, bivše lastnika, da se kaj popravi, uredi zemljišče, objekt, da se saj pospravi, da pa se tudi mogoče razlasti, če se to da, se pravi, da se tam zopet spostavijo aktivnosti, ki so morda nekoč že bile. To je pač ideja, pobuda, vprašanje. Hvala. Bom pa pisno tudi dala. Prosim, ja, za pisno vprašanje bom probal samo na kratko hitro odgovoriti. Glede ogledala na Tržaški, ker mislim, da je tam že obstoječo, sem da je manjše, premehno, da se bomo to posredovali, da komunalna zamena. Kar se tabel tiče, ja, more pač uglednik naš to preverjati in pa spraviti v ustrezno obliko, bomo to posredovali naprej.
prav tako za pobrate na občine. Vem, da nekaterih vhodih v občino, mislim, da na saj iz hrulske strani, mislim, da piše na tabli, dobrodošli na vrhniki, ne pobrate, in smo z občino Gonars, mislim, da za eno občino. Ja, ni pa, ser zdaj grške občine Jolkos ni več, ne, ker, je, ker so združali občine, tako da bomo zdaj naznani, no, pa probali to urediti. Kar se tiče pa blagajane, če sem prav razumel to za to restauracijo pri kulturnem centru, mi smo bili v dogovorih z lastniki, v zadnjem času so bili tam neki odpadki, so jih sanirali, pobrali neki sodi v, na zadnji strani. Kar se tiče pa tega dela objekta, nekako smo v dogovorih, da bodo oni naredili projekt za rušenje, torej ga že delajo, geodetski posnetek, in da ne bi v letošnjem letu podrli tis objekt, potem bodo pa, da bo objekt počiščen do nadaljnih investicij. Kar se pa tiče razlaščanja, je pa zelo težko, ker zelo težko občina nekako tam izkaže res javni interes, da, da bi lahko razlastnila lastnika. No, zato tega smo v dogovorih, da ne to počisti, da ne bo na, predvsem nevarno za obiskovalce šole, knjižnice. Bomo potem še pisali odgovori, no, ko boste poslali. Kaj pa za participativni proračun? Aha. Ja, tis imam po proračunu, zdaj govorim iz glave, v letu 2022 imamo neka sredstva za pač pripravo postopek, ker glede na to, da bomo to prvič delali, bomo verjetno, tako kot ostale občine, sodelovali z zunanjimi sodelavci, no, ki pripravljajo te proračune, in imamo rezervirana sredstva za naprej. To zdaj mičko razglavo govorim, pa kar jim je v naslednjem letu to proračun. Super, no, jaz imam izkušnjo v občini Medvode, so šli v ta projekt in imajo tudi podporo zunanjo, tako da mislim, da bo to šlo čisto super. Tako, aha, sem ravno kar potrditev je v proračunu že za pripravo tem za naprej. A, super, hvala. Hvala, gospod Edin Behrič. Hvala za besedo. Jaz sem samo hotel meni, da mi recimo v skupnosti vrhnika vas imamo že nekaj vrste participativni proračun, ker smo v začetku mandata povabili vse krajane, da izrazijo katere želje oziroma bi, katere potrebe imajo določenih projektov. Tako da mi smo lahko rekli temu tudi zadovoljili temu participativnem proračunu na nek tak način. No. To je to. Sem zdaj že pri besedi za naprej. Okay. Čakajte, ker Mička je prekinal, pripombo se dal na ta participatorni proračun, ne, povedal, imate še kakšno vprašanje, ako? Ne, vprašanje imam za pol, ampak se samo... A ja, ne, vi ste tudi na vrsti, zato tega sem vas poklical. A, ok, ok. Jaz sem, imam nekaj pobud in sicer imam pobudo strani organov, kjer je možno urediti prometno varnost na opekarski cesti, sploh pa tam pritisnem ovinku, ker je zelo hitro vozijo, če je možno kakšen znak postaviti, pa da bi se za toliko nepregledna cesta, če možno na tem koncu pekarske, se bom še pisno pobudo. Ne. Potem, naslednja stvar je, če možno po tej pogodbi, prvo bi rad pohvalil gospoda Jan, našega Janija, vodi oddelka, da glede pomoč pri optiki, a ne, in sicer sledeče, prišla je še pobuda, če možno v to pogodbo, ki se ureja, dodati še ulico v potoku, ker šel tam podmoje optike. Če možno še kakšno odsek ali pa krak, da vrhniki v to pogodbo umestiti. Kaj bilo fajn, ne? Če že enkrat spred, pa temo to narediti. Pa zadnja stvar, pobuda, in sicer, če možno ta lesini most, ki povezuje Gradišče in Zelenica, ker je precej slabem stanju, če je možno popraviti, ker sem dobil informacijo, da je en otrok od starša dol po mostu, oziroma imel neko padec imel na mostu. No? Če je možno to urediti, evo, to je to. Hvala. Hvala, ker vas nekoliko prekinjam, upam, da sem razumel, bi prosil za pisna vprašanja oziroma pobude, da ne bomo kaj spustili. Prvo, pekarska cesta je bomo dali posredovali naprej. Dobro je, če to pobudo, da dejansko krajevna skupnost, no, mogoče s predlogom, kako oni vidijo rešitev do tega, da je potem sveto za preventivo že, da ne sprašuje ponovno krajevno skupnost oni, ampak da že vi podate možno rešitev, ki se seveda potem svet preveri, ali to izvedljiva in smiselna. Kar se optike tiče, ja, je
pogodba. Imeli smo tudi že sestankom s Telekomom, z direktorjem, kolikor vem, generalnim direktorjem, potem vrhnim članom Strajnarjem, ki je zadolžen za to področje. In rečeno je, nekoliko je to, zdaj se ta projekt, evropski projekt, ki so dobili evropska sredstva, se je pač izčrpil, bodo šli pa nasprot pri vseh investicijah, ki jih občina dela z veseljem in pa določeni kraki, kot so, mislim, da na Betajnovi, kjer je en del, rečemo, že potegnen infrastruktura, tudi na Dobovičnikovi, da bodo v bistvu najeli in razpeljali tisto optiko. Za most na Gradišče bom pa pač prosil oddelek, da ne grejo na ogled in pa preverijo, kaj je s tem mostom. Gospod Janez Kikl, prosim. Hvala za besedo. Predvidevam, da je tisti dogovor prej glede 52. člena in moje pobude za tolmačenje drži in mi ni treba ponavljati tega. Tako da ne bom, bom samo zdaj vam omenil. Bi pa nekaj, še dve zadeve omenil, prej ste kolegu Kastelicu odgovorili, da ne boste njegovega vprašanja dejal naprej ali pa odgovarjal. Vi ste kot župan dolžan odgovarjati, če sem vprašanje všeč ali ne. Pa dejte naprej, pa ne nekdo drug odgovori. Naj vas ne zapelje v skušnjavo, da boste sami odločali, na kaj odgovorite in kaj ne. Prosim vas, ne počnite tega. To ne glede na to, katere barve, kateri svetnik, vsi smo tukaj ljudje, ki želimo odgovore na tisto, kar nas zanima in odgovor se da pripraviti in to je to. Prosim, ne pejte v skušnjavo. Bi pa še nekaj glede civilne zaščite. Pred časem sem sprašal, kakšne so bile razmere na Vrhniki v povezavi s COVID-om. Marca smo dobili zelo dober odgovor od dr. Rodiča. Sicer jaz sem takrat dal pobudo, da se to objavi na spletni strani občine in zdaj sem videl, začetku maja je bilo objavljeno. Dobro, dva meseca kasneje, ampak bilo je. To je zelo pozitivno, da se občani lahko informirajo, ker mogoče to niti ni zadeva, ki bi morali vsi številke gledati, ampak kot neka obrazložitev in za pomirjanje ljudi je to dobro. No in danes smo dobili pa že nadaljevanje, a ne, za dva meseca od marca in do maja in sta gospod Rodič in gospa Čovš to spet lepo pripravili in to zelo toplo pozdravljam in naj ohranijo tako navado. Eno zadevo bi pa še vprašal, prej sem pozabil, pa že na eni seji prej smo imeli termin izredne razmere. To je zelo širok pojem. Ne? Zdaj vemo, izredno stanje skliče državni zbor. Izredne razmere so lahko marsikaj. Da ne bi pač bile izredne razmere razglašene takrat, ko ne vemo, smo glasovali ali nismo glasovali. A ne? Izredne razmere so res neki neverjetnega in da se ne bi to zdaj uporabljalo kar počes. Ne? Bila je nevihta in smo imeli izredne razmere in nismo mogli speljati določenih zadev. To mogoče malo tako sarkastično menjam, ampak vam polagam na dušo. Drugače pa še enkrat pohvala za civilno zaščito in tudi za občino, ki je dobro odreagirala v času epidemije. Pa pričakujem, no, da bo ustrezna komisija dala nam razlago 52. člena, ki bomo lahko potem tudi na občinskem svetu ugotovili, ali je treba pripombo dati pred končanjem točke ali dve točke kasneje. Hvala. Ja, hvala lepa. Dobro, tiste se že pri starih točkah pojali, no. Tako da bi se zdaj težko karkoli novega odgovorim, no, kakor je bilo povedano, razen za tisto vprašanje, ko bi rekel, vprašanje je bilo isto, kakor je bilo že postavljeno, odgovor je pač dan. Je pa to stvar dejansko bolj sveta zavoda, kakor občine in bi se svet zavoda za to bolj kar ne pristojen. Pa pozovite svet zavoda, ne še enkrat da odgovor. Zdaj pa, hvala lepa, zdaj pa gospod Cankar, prosim. Ja, dobro dan, nam se je pa obrnila ena bravka z Vrhnike, sicer na koncu tega pisma, ki ga je navedla, so podpisani člani društva na Portu Sviva. Gre se pa v te problematiki tega našega muzeja, moja Ljubljanica. Ta gospa opisuje, da je žal, ne, za ta problematični odnos med občino in vrh in pa mestnim muzejem. In še zdaj pravzaprav ne ve, komu ne verjame.
Mislim, v tem pismu potem še navaja, ne, da je ta društvo se zauzema za boljšo kvaliteto življenja, v katero spada tudi neka preskrba z informacijami o kraju in njegovo zgodovino. Pa tudi, ne, da je tudi Vršnika v zadnjih 20 letih doživela neko tako tranzicijo, ne, vemo, z temi firmami, ki jih je imela prej, in nekako kot novo vsebino ocenjuje to našo bogato zgodovino. Pač vemo pa tudi, da ta projekt se ni tako prijel, kot se bi mogel. Tako da, ja, na konc bi jaz kot svetnik vprašal, no, da bi res župan nam pa prosil, ne, če nam bi bili pripravljeni še bolj opisati to nastalo situacijo, da bi vsi bolje razumeli te razmere, pač v poročilih, ki vemo, pač so bili, je bila prikazana dokaj ena stran, saj jaz tako ocenjujem, in je to za javno mnenje neko, bi bilo to zelo dobro, da se neka pluralnost mnenj spostavi, no, tako da prosim za nek oris situacije. No. Ja, hvala lepa. Ja, vsekakor, po eni strani, ko rekel, vsaka reklama je dobra reklama, ne, tudi slaba, pač je Vršnika postaja prepoznavna, vendar na žalost, saj po našem mnenju, v tej zgodbi neupravičeno in se popolnoma strinjam, da bi ta prispevek strani novinarja neprofesionalen in pa izredno pristranski. In bomo mi, zdaj pripravljamo izjavo za javnost in pa tudi pa se bomo poslužili ostalih pripravnih možnosti, ki nam jih pa zakonodaja omogoča, da bomo uprali ime občine, ker v prispevku se dejansko upravlja ime občina Vršnika, ki pa ni takšno stališče občine Vršnika, kot je bilo predstavljeno v samem prispevku. Mogoče bom zdaj samo navrl, ker nimam vseh papirjev tukaj, ampak konkretno nekaj zadev. Eno je ta, da občina Vršnika nikoli ni rekla, da ni nezainteresirana za ta muzej. Imamo več dopisov v mestnem muzeju, kjer jasno piše, da smo zainteresirani, da ta zbirka ostane, da smo jih pozivali v skladu z dogovorom, da pripravijo programe, da pripravijo poročilo ustrezno usposobljenih kadrih, ki so jih v skladu z dogovorom mogli oni pripraviti. Sedaj smo dobili neke tako odgovore oziroma spisek, kdo naj bil usposobljen, vendar ko smo jih pozvali, da ne dajo, po katerih kriterijih, merilah se lahko ocenjuje te, da so usposobljeni ali ima kakšne diplome ali ne, neke dokumente, do tega nismo prišli. Ker pa mislim, da je največja srž je pa to, da nekako imam občutek, da MGML izključuje naše občinske javne zavode, kar je pa za nas nesprejemljivo, ker imamo mi konec koncev javne zavode, ki so strokovni in delajo dobro, to je Cankarjeva knjižnica Vršnika, zavod Tina Cankarja Vršnika, ki upravljajo praktično z vsemi javnimi objekti na Vršniki, z veliko večino razen šol po vrtcev, upravljajo z muzeji, z zbirkami, z naravnimi spomeniki in mislim, da je izključujoča drža do naših zavodov izredno žaljiva do naših zaposlenih in do našega znanja, tako da smo nekako mi pri tej želji, da zbirka ostane na Vršniki, smo pa le zahtevali, da se more vključiti javni zavodi, ker bistveno bolje lahko zastopa javni interes javni zavod kot zasebni zavod, ker tisti prejšnji svetnik iz prejšnjega sklica poznate zgodbo, no, da naš zavod ni dejansko ni primeran, ni bilo vse narobe, ko je pa naš zavod, javni zavod odstopil od tega, ki se je pogodba spremenila, oziroma, ker je občinski svet preklical ta sklep,
je bil pa zavod, ki je potem preko MGML-ja delal v tem državljanskem razstavišču, ustanovljen bil, mislim, da 10 dni pred samim prevzemom del, je bil pa dovolj sposoben pa izkušen in tako naprej. In nekako nehigienično pa je tudi, da so v prispevku nastopale osebe, ki so soustanoviteljice zadruge za polis, delničari tiste zadruge, ki so bili 5 samostanoviteljev in ker so to dostopni podatki, jih imamo še iz prejšnjega kot občinski svetnik sem jih pridobil. Bom konkretno spostavil Andrej Marković, je soustanovitelj zadruge za polis, med njimi tudi Irena Oblak, Jernej Fefar, Žiga Grudan, pa še ena oseba, ki bi zelo sem spomnil. In ta zadruga je samo za tako preko MGML je prejela, mislim, da okrog 180 000 evrov sredstev. Zdaj je ta zadruga v likvidaciji po podatkih in za MGML je sodeluje zavod, zasebni zavod na novo, katerega direktuje Žiga Grudan, tako kot je direktoval zadrugi za polis. Tako da je nekako, jaz sem želel, da ta spor med MGML-jem in občino Vrhnika ne bi eskaliral v medijih, želeli smo to rešiti za zaprtimi vrati, sami, ampak ker je imel nekdo željo nastopati, je dal to v medije, mislim, da je pa zdaj naša dolžnost, mene kot župana, da branim čast občine Vrhnika, ker je bilo večkrat rečeno, da nima nikakršnega interesa s tem delati, ker pa nasprotujemo, vse smo konc konca vsako leto dan MGML-ju za vodenje tega, ker velike zneske, nekaj kratnik tistega, kar je bilo določeno v investicijskem programu. Tako, evo, na kratko bo pa večji odgovor tudi na naših spletnih straneh in pa v našem časopisu. Ker ni bilo več vprašanj, in pobud. Se opravičujem, gospod župan, sem moram dati repliko na vaš stavek, ki ste rekel, da je časovno omejen, da svetnik, da ni zadovoljen z vprašanjem na naslednji seji. V poslovniku tega ne piše. V poslovniku piše samo to, če član sveta ni zadovoljen z odgovorom na svoje vprašanje oziroma pobudo, lahko zahteva dodatno pojasnilo. Nikjer ni napisan, da mora biti v roku. Tako da, zahtevam dodatno pojasnilo in prosim, da ga posredujete Zicu. Kot drugo, za 5. točko, ko je rekel gospod Kikl, da zahteva obravnavo, obvezno obravnavo. Najprej jo mora obravnavati ta statutarno pravna komisija in dokler je mi ne obravnavamo, pač 5. točka glasovanja ne velja. To piše v statutu, 99. členu, naprimer. Tako da, žal, jaz vam moram tukaj le pač povedati svoje. Hvala lepa. Hvala lepa, bomo točno preverili vaše navedbe in seveda, če držijo, bomo to upoštevali, tako da zdaj pa težko rečemo, 52. člen bomo pridobili pravno mnenje, da so obravnavali, da ne bo več dvomov v prihodnje, kar se pa tiče tudi te prve replike, bomo pa tudi preučili. Ker ni bilo drugih vprašanj, prijavljeno vprašanje oziroma na pobude, se vam zahvaljujem za konstruktivno delo in zaključujem 15. redno sejo. Hvala lepa in lahko noč.